Drage poslušalke, dragi poslušalci, v novi epizodi podcasta NK Celje, podcast, moj klub, gostimo Mitjo Lotriča, kapetana zgodovinskega, do sedaj edinega naslova državnega prvaka nogometnega kluba Celje. Mitja, dobrodošel. Lep pozdrav. Mitja, začneva v bistvu na koncu. Kaj počne Mitja Lotrič od tistega, ne bom rekel malo komično, usodnega 10. februarja, ko je Mitja Lotrič sklenil nogometno kariero? Ja, res je. Na žalost so poškodbe terjale svoj davek, tako da sem se nekako skupaj z družino oziroma z punco po daljšem razmisleku odločil, da res končam kariero. Se mi zdi najbolj pametno za svoje zdravje in pa tudi za svojo prihodnost, glede na to, da imam svoje otroke. Pač zdravje je tudi pomembno, da se lahko z njimi normalno igram. Tako da res nogomet sem dal, lahko povem, 90% čisto na stran. In ja, v tem trenutku še vseeno sodelujem nekako z nogometaši oziroma in probam nekako svetovati, da si uredijo določena zavarovanja, glede na to, ker sem sam imel slabo izkušnjo in vem, kako je to pomembno, da jim lahko tudi na taki način pomagam in pa seveda z kakim finančnim svetovanjem, ker vemo, da karijera nogometaša ni za nedoločen čas, ampak je, ne vem, 15, 10, 15, 20 let in da pač vsak fan si v tem času proba nekaj malega dati na stran in da mi bo potem tudi hvaležen, da se mu mogoče dal neko idejo oziroma priložnost, da je tudi sam s tem začel. Kaj v praksi pomeni to, da pomagaš nogometašem svetovati? Je to, jim pomagaš nekaj prihraniti, jim pomagaš, omenil si zavarovanja, kaj je v bistvu glavna tematika tukaj? Je toliko odstotkov nogometašev, ki sploh niso zavarovani oziroma? Ja, seveda, v prvi vrsti, ko sem se jaz začel s tem ukvarjati, normalno največja mreža ljudi, ki jih poznam iz nogometa, sam sem bil v tem 15 let, tako da, kot sem rekel, tu poznam največ ljudi in ja, koliko zdaj sodelujem zadnjem letu z fanti, vem, da veliko fantov tega nima urejenih, ja, tudi kakšen odstotek, da so o tem že razmišljali in imajo nekatere stvari narejene. Tudi nekateri imajo narejene in imajo narejeno pač na napačen način, ker jim mogoče zastopnik v tistem momentu ni znal razložiti oziroma mogoče ni vedel, da se z nogometom ukvarja. Jaz pa probam se s fanti dobiti in pač na pošten način svetovati, potem je pa seveda stvar vsakega posameznika na koncu, če se za to stvar odloči ali ne. Glede finančnega svetovanja pa tako, kot sem prej rekel, ja, da si mesečno daje na stran neki del denarja, ki si ga lahko v tistem momentu privošči, ker vsi vemo, vsi nogometaši smo vajeni 15 let delati, potem pa vajen si na eno plačo, ki je mogoče v teh trenutkih v Sloveniji oziroma v kakšnem klubu višja, kot pa bo imel po karieri, seveda, ne, in vemo, da je težki preskok iz večje vsote denarja na manjši, kot pa obratno. V bistvu si potem, ne vem, če si gledal serijo Ballers, si ko Dwayne The Rock Johnson, kot potem nisem, svetuje. Nisem pogledal, lahko pa zdaj, si mi dal idejo, pa bom pogledal. Se ti zdi, da je to velika problematika med sami nogometaši, zavedanje, da kariera ni neskončna, da je to vseeno nek rok trajanja in da je premalo nogometašev se zaveda, da potem, ko je tega konec, ko pride črta, pri tebi je bila to še toliko bolj nepričakovana oziroma recimo temu bolj kruta, da nogometaši ne razumejo, kaj je neka finančna odgovornost, da zasledil sem nek podatek, da več kot 2/3 nogometašev v prvih 5 letih po koncu karijere finančno propade. Ja, pravi podatek je, ja, mislim, da okrog 80, če ne celo 90%, pa mogoče ne samo nogometašev, na splošno športnike. In to se mi zdi ta problem, ker so fanti vajeni dokaj visokih prihodkov, pa zdaj mogoče ne govorimo v Sloveniji, to lahko govorimo celo na splošno po svetu, kjer so finančni vložki oziroma plače še večje kot pri nas. In ja, fantje si naredijo neke stroške na mesečni bazi, katere imajo trenutno plače. Ne? In ko ti enkrat končaš kariero, ti več nimaš takih prihodkov, stroški ti pa ostanejo še vedno isti. In zato jih jaz probam nekako preusmerjati oziroma, da začnejo že razmišljati tudi o tem, kaj bo, ko bo konec karjere. Saj mogoče ti kaki fant reče, jaz sem star, ne vem, 18, 20, 21 let, ampak jaz mislim, da je glih takrat pravi moment, da začneš o tem razmišljati, ker tak
pa pride, ne vem, konec karijere, mogoče pri nekom 36, mogoče pri nekom 25, nikoli ne veš, kadar bo prišlo do kakšne poškodbe, ali pa tudi, ne vem, 35, 36 že v letih za penzijo in potem je spet neki preskok, ne, ko si ti v nogometu, potem pa moraš začeti nekaj drugega delati in to je, ja, neki način, kaj jim probam pomagati. Kako težak je ta preskok iz neke rutine, trening vsak dan, čez vikend tekma, regeneracija, kako je težko je iz te rutine o tem preklopiti, bova rekla, na malo šaljiv način, na ta vsakdani način življenja, ko imaš kar naenkrat veliko preveč časa. Ja, res, ja, ti, če povem po resnici, ti se zjutro zbudil, si šel na trening, si naredil trening, si prišel domov in tak ti je bil vsaki dan, v bistvu, vedel si, kdaj boš fraj, po zimi si fraj, ne vem, 2-3 tedne, en mesec, poleti si fraj 10 dni, to je to, lahko si vse planira, zdaj, ko pa enkrat končaš z nogometom, pa pač se te stvari spremenijo, seveda ima vsak svojo službo, vsak neki drugačen način dela, ampak večina je taki, da so vikendi frajeve pri nogometu, pa je, kot vemo, je vikend skoraj najbolj zaseden dan in sam pri sebi vem, kolikokrat je moja familija šla kam na kosilo in kaj takega rojstni dnevi, sam se tega nisem mogel udeleževati, tako da po eni strani prav pride zdaj, da lahko tudi teh stvari se udeležuješ, kot nogometaš, na žalost, tega nisi mogel, ampak vsi vemo, v nogometu je zelo veliko odrekanja in če želiš biti uspešen, pač moraš tudi to početi. Verjamem, da je bilo zelo težko potegniti to odločitev v koncu kariere, ampak vseeno, glede na tvojo pot, ki se jo še dotaknila malo bolj detaljno, je bilo vseeno na koncu nekaj olajšanja, glede na vse te gobe, ki so te spremljali, govorijo seveda o poškodbah? Ja, še zdaj, dobim ravlince, ja, res je. Tako kot sem v enem od prejšnjih intervjujev povedal, ko sem pritisnil, da končujem kariero, sem se za nekaj trenutka kar zjokal, ker končal si nekaj, kar si delal 15 let oziroma kaj si delal celo svoje življenje in to je po moje nekaj najtežjega, med najtežjih odločitev, ampak kot pravim, po moje zrela odločitev, ker sem končal z mojim vsakim dnevom, jaz sem vedel samo to delati, jaz nisem vedel nič drugega delati. To je bilo zjutraj, sem se zbudil, kot sem prej rekel, trening s prijatelji in tako se je končal, zdaj pa naenkrat tega konec in ni tak laki preskok, zato je pametno, da o tem tudi razmišljaš, mogoče že tokom karijere, kaj boš počel, oziroma primer, da se kaj zgodi, kaj boš delal. Ne? In jaz osebno sem o tem razmišljal dobro leto in ni bila odločitev sprejeta čez noč. Olajšanje je bilo mogoče zaradi tega, ker sem vedel, da imam določeno poškodbo noge in nisem želel biti taki, da bi, ne vem, se švercil oziroma šel v neki klub sam zaradi tega, da bi tam vzel denar oziroma kaj takega, ker sem vedel, da na dolgi rok to ne bo pilo vode, da bi jaz zdaj k nekomu šel, da mi dajo plačo, jaz pa njim tega ne bi mogel vračati. In se mi je zdelo pač pošteno, da raje to stvar zaključim in odprem neki novi list v svoji karieri. In koliko časa je zorela ta odločitev? Verjetno to ne pride čez noč, težave s kolenom si imel praktično celo kariero, je verjetno nekajkrat je bilo že vmes, verjetno med kariero, ko so bile bolečine hude, si misliš, kaj mi je tega treba, ampak koliko časa prej si ti spoznal, da zdaj pa res, ko daš na tehtnico, ni to več vredno? Ja, ene parkrat mes mi je prišlo, da končal bom z nogometom. Sploh ko prije, kakvi slabi rezultati, pa ti ne gre, pa vse to, ja, vse to so dobri rezultati. Vse to vpliva na tebe, res je, ko so dobri rezultati, ti ne vem, ti ekipa pomaga, vse je dosti lažje, tako tu v Celju, ko smo bili, pač pozaviš na vse druge stvari, tako da verjamem, da je res dosti v glavi, ampak sam sem nekak imel, kot mi je že zdravnik takrat rekel, tvoja karjera ne bo trajala do 35, 36 leta. S tem se moraš soočiti in že od takrat sem imel, ok, sem razmišljal, kaj bom, ampak pravi nikoli ne veš, v fuzbolu si nič drugega ne veš delati, no vsaj verjamem, da velika večina nogometašov je takih, da je pa z glavo 100% na fuzbolu in ne razmišlja pač o drugih stvarih. Sam sem bil enak in ja, težki preskok, no. Ti je k tej odločitvi, bo rekla v narekovajih, pomagala ta slaba zadnja izkušnja iz tujine? Ja, tudi to pravim, ker ko si v tujini, pa kot vemo v Sloveniji, si mogoče te poznajo ljudje, vejo, da imaš, ne vem, kako poškodbo, ja zdaj govorim v svojem primeru, so vedeli, da imam poškodbo kolena, ampak vseeno, jaz sem odigral vsako sezono
20-30 tekem, torej to je bila neka konstanta non-stop. Tudi, ko smo imeli dobre rezultate, se je dalo v kakem klubu zmeniti, ne? Danes lahko pauziraš, danes lahko to, ko pa greš v tujini, pa v tujino, pa vsi vemo, da moraš biti na 100% non-stop in na visokih obratih in v tujini je ja, če te danes ni jutri, 30 takih igralcev, kot si ti v enem klubu in če ne boš na 100%, pa pač mogoče nekdo drugi in tujini oni ne poznajo, kdo je, ne vem, Mitja Lotrič, najboljši igralec prve lige v tistem času, ne. In to vseeno, če boš, boš, če ne, ne boš, ne, in tako da, ja. Omenil si Celje, takrat, če odzajemo tisto zmago na Tottenhamom, verjetno bomo rekli najlepše obdobje tvoje karijere, državni naslov, naziv najboljšega nogometaša lige, ko zdaj gledaš na tisto, kakšna čustva te prevevajo? Evo, že ko sem prišel sem notri, je bilo, ko da sem prišel v dnevno sobo, ja, res je. Lepi občutki na Celje nič slavega, sami vemo, da mogoče takrat niso bili takšni časi v Celju, kot so sedaj in se mi zdi, da nam je takrat uspel še toliko večji dosežek, kot pa se pričakuje verjetno zdaj. Verjamem, da tudi takrat niso bili taki pritiski, zdaj moje fanti je mogoče malo več pritiska na vse to, ampak glede na to, na vložke naše, kakšni so bili oziroma vložke kluba, kaj smo mi dosegli, jaz mislim, da smo res naredili neko zgodbo in konec koncev v času korone, po stotih letih prvi naslov, tak da nekaj nam je tudi bilo verjetno osvojeno, da smo direkt na stoletnico osvojili ta naslov, ampak kot sem rekel, jaz mislim, da smo si ga popolnoma zaslužili in na igrišču in ob igrišču. Je bilo zaradi tega, kar si omenil, da vložko ni bilo toliko denarja, sploh ne, oziroma ne toliko, da ne bom rekel kaj narobe, ampak je bilo ravno zaradi tega, ker tega ni bilo, pritiska toliko manj in ste igralci čutili, da če povsem posplošim, da karkoli boste naredili, bo to uspeh, glede na to, da pričakovan praktično ni bilo. Ja, seveda, če zdaj vzamemo trenutno zgodbo Celja, jaz verjamem, da oziroma vsi pričakuje, da bo Celje prvak, torej to je že avtomatsko neki pritisk na igralcih, tudi igralci so definitivno boljše plačani, kot smo mi bili takrat, ampak pravim, če si športnik oziroma če si rojen zmagovalec, boš delal, ko imaš manjšo plačo in ko imaš veliko plačo in tako da jaz verjamem, da je nam bilo mogoče v nekem trenutku takrat lažje, ker nismo imeli ničesar izgubiti, po zimi smo bili celo 12 točk zadaj, tako da smo igrali pač v bistvu za sebe, bili smo res dobri prijatelji, dobra ekipa, je pa tudi res, da smo 3 leta imeli enega in istega trenerja in to je potem velika prednost, ko se navadiš na njegove zahteve in to nam je potem uspelo tudi. Bom rekel tako, zlobni jeziki so takrat rekli, da ni Celje osvojilo toliko prvenstva, kot ga je Olimpija zgubila. Kako ste vi, nogometaši, gledali na to lovljenje v spomladanskem delu, ko je bilo v bistvu, na Celje se je vedno nekoga gledalo kot neko simpatično zgodbo iz ozadja in je na koncu prav Celje izkoristilo vse, kar se je dogajalo v ostalih klubih? Ja, če vam povem po resnici, mi se nismo preveč ozirali na druge. Mi smo imeli, ne vem, vsak trening smo imeli za sebe, govorili o nas samih, vedeli smo, da imamo super vzdušje, da smo super ekipa, mogoče v ekipi ni bilo toliko posameznika, toliko kvalitetnih individualnih igralcev, ampak ker smo verjeli en drugega, ker smo bili dobri prijatelji, nam je to na koncu tudi uspelo. V Olimpiji takrat, vsi vem, Olimpija je imela, oziroma mogoče še zdaj ima skos neke dogodivščine so se pri njih dogajale, na to se mi nismo veliko ozirali, non-stop se je tudi pisalo po časopisih, ali je bilo Maribor ali pa Olimpija, saj drugega ni bilo po časopisih, tudi ko smo osvojili naslov prvaka, mogoče je bilo en dan, dva dni kaj o nas, potem pa spet Maribor in Olimpija, saj sta veljala za, oziroma realnost sta še vedno, ne, znana za največja kluba v Sloveniji in še zdaj se mi zdi, da so te stvari iste, da se premalo piše o vseh drugih, premalo govori o vseh drugih in pa preveč o njih dveh, čeprav mogoče je pa za nekoga to tudi prednost. Kdaj ste začutili z ekipo, da pa vseeno bi lahko posegli po prvem mestu? Je bila kakšna specifična tekma? Ne, ni bilo specifično, ampak že mislim, da smo spomladi, marca smo zmagali, mislim, da v Triglavu,
In ne vem točno, koliko je bil rezultat, ampak vem, da smo zelo dosti golo dali in da nam pač noben ni nič mogel. Po resnici, če povem, jaz sem prišel garderob, mi bomo to tekmo zmagali, ampak vse to je trajalo pred tem 2 leti, da smo mi naredili avtomatizme, da smo trenirali non-stop iste stvari, da potem je to nekje zadaj prišlo ven. In medtem, ko so pač drugi mogoče spomladi, jim je šlo malo slabše, smo se mi toliko dvignili in pač lažje je, ko ti narediš 2-3 zmage zapored. Tu je poškodb ni bilo toliko v klubu, tu je veliko menjav ni bilo. Smo igrali s 13-imi, 14-imi igralci skoraj celotno sezono in jaz mislim, da je to prednost, ker takrat jaz vem z svojimi fanti, ko smo gori v napadu igrali še zdaj z Vizingerjem, če bi mi ga zdaj dali, bi vedel, kje hodi oziroma kje na igrišču in to je bila tista naša prednost, da smo tudi potem začeli verjeti v to, da nam lahko uspe, čeprav ni bilo vse odvisno od nas na koncu. Ne? Tudi Olimpija je imela potem že to, tako prednost, da če bi nekdo po zimi rekel, vi bote prvaki, bi mu rekel, pač realno, to je skoraj nemogoče. Ne? In evo, na koncu je vmes prišla še korona, vse ostavila za 2 meseca, ali koliko je bilo vsega. Nismo mogli trenirati skupaj, nismo mogli nič, vse je bilo preko Zooma nadaljavo, tako da neki posebni časi, spomnim se tudi, ko ne bi smeli priti v Celje, pa smo vseeno, trener rekel, prijite, bomo probali narediti po skupinah trening, pa gremo mi skrivaj trenirati, pa prije policija, pa prijave, pa tako da res nekih zgodb je bilo tu toliko zadaj, ampak evo, na koncu nam je, ne vem, mogoče tudi to, kaj vplivalo na ostale, ampak mi smo se vsem tem združili in na koncu nam je pač pomagalo do osvojitve naslova. Kakšna je bila, v bistvu, kakšen je bil dan tiste odločilne tekme z Olimpijo, kakšno je bilo vzdušje v ekipi, ko se je ekipa pripravljala tisti dan, ko se je šlo na ogrevanje, kakšni so bili občutki? Ja, pač, to je bilo kot neko finale pokala, če bomo, oziroma neko finale Lige prvaka, če bi lahko skoraj tako pisal, ker je res, tista zadnja tekma je odločala o vsem in verjetno je bila Olimpija mogoče celo pod večjim pritiskom kot mi, ker od njih se je pričakovalo, da bojo na prve mesto. Se je čutilo to na igrišču? Verjamem, da je bila določena živčnost tudi pri njih, pa tako sem rekel, vem oziroma sem zvedel, da so imeli nekatere probleme glih na tisti dan oziroma tisti teden pred tem in pač verjetno to vpliva na vsakega igralca. Mi pa smo bili sproščeni, pač delali to, kar smo najboljše znali. Sigurno je bilo nekaj pozitivne treme pri vsakem od nas, noben ni imun na to, ampak ker smo pred tem dobro delali in ker smo pred tem zmagovali res eno za drugi, ne vem, sploh koliko je bilo porazov spomladi, ampak same zmage in ker smo tudi veliko golov dali, pač smo res uživali v tem, kaj delamo, ker vsaka tekma naša, ko smo takrat igrali, so bili goli. Je bilo 2, 3, 4, 5, 6 golov smo dali in To je to, v čemer igralec uživa in tudi jaz sem bil sam taki, zakaj ne bi zmagal 6-0, 7-0, 8-0, čim več golov, da uživamo, ker s tem tudi ekipa raste in mi smo to celo sezono potem delali, oziroma celi spomladanski del in zaradi tega je pač nam na koncu verjetno tudi uspelo, čeprav nažalost je bila korona, verjamem, da bi bilo tudi več gledalcev na stadionu in ampak tak nam je bilo osvojeno. Kako težke so bile noge v tistih zadnjih 10 minutah, ko je bilo 2-2, ko se je vedlo vse, kar je treba narediti, je to, da se ne dobi gola, kako težko, oziroma kaj gre nogometašu po glavi, ko ve, da je 10 minut oddaljen od naslova državnega prvaka? Ja, samo moliš Boga, da je čim prej fertik in da dvigneš to kanto, ne, tako je bilo pri meni, sploh zaradi tega, ker vem, da nisem odigral najboljše tekme, mogoče celo moja najslabša tekma v tisti sezoni. Ampak po moje ti je bilo oprščeno, glede na kaj, 18 golov? 18 golov in 11 poda, ja, tako da, ja, ampak na koncu bi vseeno lahko izpadal tragičen in nagleden na to, da sem, mislim, da celo 2 gola, en gol za krivo jaz, tako da, ampak se je bil Rozi tam. Ja, Rozi jo smo imeli na golo in tudi Jurhi, ko je brano, je svoje vedno naredil. Rozi tudi nisim mu mogel dati gola nikoli, še zdaj je ko vino, bolj star, boljši je. Tako da, ja, vse ti gre skozi glavo tiste, ampak želiš si, da je čim prej fertik in da prvič pač dvigneš ta pokal, ki je težji, kot sem si mislil. V Evropi se sicer potem ni išlo po željah, na koncu celo 2 nasprotnika, proti katerima je Celje igralo, sta igralo v isti skupini, ampak zanima me bolj,
razmišljanje nogometaša, ko potem osvoji državni naslov, ti si naredil korak naprej, Vizinger je naredil korak naprej. Je bilo čuti tudi med igravci, da potem, ko ste osvojili, da zdaj pa bi želeli narediti korak naprej? Seveda, mislim, ker igralec bo to rekel, da mu ni želja tujina, da želi ostati, oziroma da ne želi tujina, verjetno ne govori po resnici. Ja. Ja, to je iskreno neko mnenje. Pa nič slabega za slovenskih klubih. Ne, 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 sej tudi Albert Riera je večkrat dejal, da nogometaški želi ostati v Celju 5 let, da to ni igralski, si ga on želi. Pa ni bilo. Moraš imeti neko vizijo, neko željo, kje želiš igrati, ker če nimaš vizije, nimaš želje, potem ne bo nič iz tega. Ne. Vsak igralec ima pri sebi, ali ima igranje za reprezentanco, ali ima željo iti v tujino, nekaj je in k temu stremi. Verjamem, da je bilo pri nas itak, dosti se je govorilo takrat o Darju, o Vizingerju, da želi iti v tujino, in vem, da smo imeli, ni bil 100% na treningih, ni bil 100% da na igrišču takrat, ker se je res veliko tem govorilo. Seveda je to vplivalo na nas. Jaz sem tudi kot igralec sem zgubil v sebi potem nekoga, za katerega sem vedel vsak njegov gib, in zdaj naučiti se z nekim drugim spet rabi določen čas. In on je bil za nas, na primer, ful pomemben in v tistem času se je pač veliko govorilo in seveda to vpliva na igralca. Zelo malo igralcev je takih, da res lahko tako vse govorice danas stran, pa je fokusiran samo na nogomet. Sploh pri nas v Sloveniji, ne, ko ti vidiš, ne vem, enkrat pogodbo v tujini, vse to je pač, nažalost, vpliva na psiho igralce in verjamem, da je tudi takrat bilo pri nas tak. In ja, po Evropi, mislim, da je Darjo prvi šel, potem še jaz. Tu iz njim se veliko, veliko slišim. Še vedno vem, da spremlja Celje, tudi jaz spremljam vse tekme Celje, tako da ga bomo mogli povabiti v eno izmed naslednjih epizod. Ja, mislim, da bo dobro povabilo. Zdaj, ko pogledaš nazaj na Celje in ga primerjaš z drugimi klubi, oziroma z izkušnjami, kam bi Celje, oziroma ko recimo greva najprej na Celje zdaj in sedaj. Omenjal si, da ko nogometaš vidi pogodbo v tujini, začne razmišljati drugače. Se ti zdi, da je prihod novih vlagateljev, lastnikov v Celje pozitivno tudi z tega vidika, da sedaj nogometaš, ki je recimo nadpovprečno finančno preskrbljen v Sloveniji, ne rabi iti z glavo skozi zid in na silo v tujini. Verjamem, da v večini drugih klubov pa ni to nič posmehovalno oziroma slabšalno gledano, ampak pač takšna je realnost slovenskem nogometu, da sedaj nogometaš, ki igra v Celju, ne rabi na silo v tujino, da lahko, da je tukaj v redu preskrbljen in tudi potem je neko večje obdobje in potem tudi napreduje. Ja, definitivno se strinjam s tem. Večkrat sem že to poudaril, da popolnoma podpiram to potezo, da pridejo tuji vlagatelji, predvsem zaradi razvoja igralcev, ker tuji, ne vem, večina igralcev je včasih šla 16-imi, 17-imi leti v tujino in se hitro vrne nazaj. Zdaj trenutno, če govoriva samo o Celju, fantje nimajo teh težav, da bi nekam v tujino silili, ker imajo tu vse možne pogoje, na visokem nivoju je klub. In ko pa enkrat prerasteš ligo oziroma se v ligi res dokažeš in si star, ne vem, 23-24 let, potem pa je seveda čas tudi za odhod v tujino, ampak trenutno, kak Celje v Sloveniji stoji, kak je včasih stal Maribor oziroma verjetno še vseeno stoji, ne, je stvar taka, da igralci slovenske lige bojo pač želeli iti, bo raje šel v Maribor, kot pa, ne vem, nekam v tujine za podoben denar, razen če res ni, ne vem, neki poseben klub oziroma top 5 liga. Tudi ti si, preden si šel prvič v tujino, zamenjal klub znotraj lige. Takrat je Koper deloval res zelo močno, res močna ekipa je bila. Jaz se Mitje Lotriča najprej spomnim iz Football Managerja, ker ste imeli takrat res ekipo, iz katere sem vedno prepeljal 2-3 igralce. Vedno sem tebe vzel, vedno sem Blažiča vzel, pa Pucka. Vsi trije ste se neverjetno razvili, ampak takrat so bili, se mi zdi, da spet tisto, kar je Celje sedaj, neka mešanca mladih talentov in izkušene ekipe. Tam je bilo tudi nekaj res, kaj je, Handa Nagić je bil, ja, pa res takrat je bil Koper močna ekipa. Kako si ti tisto obdobje doživljal, prvo recimo resnejšo spremembo okolja? Ja, za moje pojme je to
čiste drugačni časi, kot so sedaj. Naprimer. Mogoče takrat so še, mislim, da celo Hrvati bili tujci in si lahko imel samo tri Hrvate v ekipi, tako da mislim, da je bil še mogoče to problem. Zdaj Hrvati več niso, ni več problem glede omejene kvote. Ne? Je, Evropska unija je zdaj. Ja, ampak ko si prišel takrat v Koper v garderobo, to so bili igralci stari, ne vem, 36, 37, ko bi lahko bili fotri, ne vem, pet njih bi mi lahko bilo fotro, ampak tega trenutno več ni. Tudi mlajši igralci si mogoče preveč dovolijo ali pa so preveč zaščiteni. Se ti zdi, da je prišla ta sprememba? Je prišel preskok, definitivno. Kot v navadnem življenju, oziroma privat življenju, tako tudi pri nogometu. Ne? In sigurno je to prišlo, ker včasih, naprimer, starejšemu igralcu nisi smel nič povedati, zdaj pa se marsikaj dogaja. In ampak, zdaj, kaj je pa prav, pa vsak zakaj se misliš, da je prišlo do tega? Je prišlo zaradi tega, ker je to poveličevanje mladih igralcev bolj prisotno, oziroma zakaj se ti zdi, da si mladi igralci v tem smislu upajo več? Seveda, mladi igralci zaščiteni, na njih svet stoji predvsem v fuzbalu, ne, in vsak klub je, vsaj Slovenija, se mi zdi, da velika večina klubov je razvojni klub in zdaj igralci, ki so v vseh klubih mlajši, lažje, oziroma se tega zavedajo. Ja, se zavedajo, da mogoče, ne vem, klub bo na njih delal, ne, da bo potem mogoče prodan, ker na koncu nogomet je biznis, če tako gledamo. Ne. Igraš nogomet, da te potem klub proda, da spet lahko nekoga druga vzame in to je pač neki krok, ki se vrti in zaradi tega jaz mislim, da so pač mlajši igralci v tem momentu zaščiteni, zdaj, če je to prav ali ne, ve vsak pri sebi, ampak včasih tega definitivno ni bilo v takšni meri, ker pravim, jaz starejšemu igralcu nisem upal nič povedati, pa še zdaj, ko sem igral, pa sem bil star 24-25 let, nisem nikoli odgovarjal nekomu preveč. Je to neko straho spoštovanje oziroma spoštovanje nasploh, če rečemo, tudi botrovalo, da se učiš, da si bolj pozoren, da ni kot sedaj recimo, da si vsak želi sam narediti zase koraka naprej. Ja, bil sem deležen take vzgoje, že ne vem, kot doma, kot pri družini, tako tudi na igrišču. Nikoli nisem pač do starejših delal nekih težav, ker sem vedel, da hitro lahko kaj nastane. Predvsem v Kopru smo imeli, ne vem, primer, če skaj na rovere, ko je kar hitro prišla kakva pleska okrog 6, tako da nisi si dosti tega upuno in pravim, zanimivi časi so bili. Prva izkušnja s tujino ni bila najboljša, takrat odhod v, bomo rekli, slovenski Pafos. Kakšna je bila takrat tvoja odločitev oziroma so bile tudi kakšne druge opcije? Ne, spomnim se, da sem iz Velenja, se mi zdi, da je bil prestop Pafos. Prišel sem tja in na prvem treningu 30 Ciprčanov, kao klub se bo zdaj delal na novo, prišli so tudi, evo, kot usvojeno, ruski vlagatelji v klub, vse se bo delalo na novo, ok, da vidimo, ne. Za 5 dni gremo na priprave v Latvijo, na avtobusu 5 igralcev. Ni bilo igralcev, 5 igralcev nas je šlo na priprave v Latviji in potem so v Latviji vsaki dan en zraven hodil, en dan. Potem v Latviji smo bili, mislim, da 2 tedna po Latviji, Slovenijo v Kranjsko goro 2 tedna, tako da smo bili en mesec nonstop na pripravah in vsaki dan en novi igralec prišel, tako da po enem mesecu smo se potem kompletirali nekak, da nas je bilo 25-30, ampak ja, tam so tudi prišli potem igralci, ki so imeli, ne vem, po 200-300 nastopov v prvi francoski ligi in že tam je bil res nivo visok in tudi zdaj, koliko spremljam Pafos, so kar dobri igralci oziroma znani igralci v tem klubu, tako da stvar je tudi tam zelo resna in kot vidite spet z nekimi vlagatelji se je pač spet klub dvignil na dosti višji nivo, kot je bil. Pafos je bil kar močno slovensko barvan, poleg tebe se spomnim še Janže, še Široka, Elzner je bil Koprivec. Ja, konec koncu tudi na Cipru je bilo res veliko slovenskih nogometašev, Popovič je tudi tukaj v Celju, je bil Štor, ki je v prvi ligi, kdo je še bil, Belec je bil v Apoelu. Je to, se mi zdi, da slovenska javnost še vedno Cipr gleda kot, oziroma ciprsko ligo, je takrat se gledalo kot, ne bomo rekli, nek konkreten korak naprej. Kako si ti videl ciprsko ligo takrat? Zdaj, če gledamo Cipr kot državo, kot reprezentanco, res niso na nekem visokem nivoju oziroma. Ampak kot klub, glizaraj vlagateljev, glede financ, je to vsem na malo višjem nivoju in glizaraj tega grejo potem tudi
igralci tja. In tam je pa spet tako, da grejo spet starejši igralci tja. Tam, ko si 30 let star, grejo nekateri tja. V Slovenijo težko kdo prije z 30 leti, oziroma je bilo težko to do zdaj, ne? Ker ko si bil enkrat star 26, v mojih časih v slovenski ligi si že bil med starejšimi igralci, ne? Tega zdaj mogoče se malo spreminja. Če gledamo zdaj, na primer, Celje. Drugi klubi pa verjamem, da še vedno delajo tako, ampak na Cipru jaz kvaliteta posameznikov je res bila visoka. In zaradi tega jaz mislim, da je tudi njihova liga na dokaj visokem nivoju. Vse pa tudi vidimo v evropskih pokalih, da Apoel ali pa, ne vem, tudi Pafos ali pa AEK Larnaka, da dobro delajo. No. Se ti zdi, da tisti, ki spremljajo nogomet v Sloveniji, se morda premalo zavedajo, bom rekel, kvalitete oziroma moči tujih lig v smislu, ko je letos Celje izločilo Vitorijo, je bilo to, ja, ok, lep uspeh, ampak to je samo peti klub v portugalski ligi. Ko se je izgubilo z Makabijem v play-offu za konferenčno ligo, je vseeno to izraelski klub, se ok, pa so zdaj gladko dobili skupino v konferenčni ligi, kjer je bil tudi Gent. Je verjetno, zaradi česa misliš, da je to? Nogomet je nepredvidljiv, lahko vidite, vsakemu lahko uspe. Trenutno s taki časi, da vsaki klub lahko nekaj naredi včasih, ne vem, če gledamo reprezentance, so v Luksemburg, evo primer, so bili pač kanta za nabijanje, trenutno pa so kar konkurenčni vsem ekipom, tako da. Zdaj, kaj je razlika vsega tega, ne vem, če gledamo kot državo, naprimer, evo isto Izrael, imajo neke možnosti, kot klubi so pa zelo močni in tudi kaj je pa razlog za vse to, verjamem, da stoji finance zadaj, ker je liga, ne vem, če je samo en klub, ali pa če je 10 klubov bogatih in imajo velike vložke, tudi pride 10 boljših, oziroma vse klube boljši igralci in je potem tudi toliko večja kvaliteta na splošno lige. Ni samo en klub močan, je 10 klubov in s tem dela tudi ligo močnejšo. Recimo, ko sem lih omenil Makabi. Makabi ima zelo občutno izraelsko ekipo. Celje funkcionira na podoben način. Slovenska ekipa in recimo, ok, Bobi je napol Slovenc, ga jemljamo že za Bobi svojega. Tako, pa Matko isto. In so res tujci tisti, ki so dodana kvaliteta. Je to, se pravi, kakšno mnenje imaš o tem, je to tisto, kar je recimo še dodaten plus pri celotni zadevi, da Celje v bistvu denar, če tako rečeva, pušča v Sloveniji? Definitivno. Podpiraš svoje nogometaše, podpiraš slovenski nogomet, podpiraš mlade fante z vsem tem. Ne na zadnje tu, zadaj tudi mladi igralci, ki dobivajo tudi priložnosti, ni samo, da igrajo vsi starejši, tako da. Ja, tako se rekli za Izrael, za Makabi, da dela z domačimi igralci, tako tudi za Celje. Za moje pojme je to super zgodba, ker če pride tujec, za moje pojme, ga moraš plačati malo več. Na igrišču tudi mora malo več pokazati, ne more priti sem z dobro plačo pa nič delati. In isto je v tujini, če gre Slovenec v tujino, tudi moraš malo več pokazati, ker so te pripeljali z razlogom in zdaj, če ne boš tam pokazati tega, pač bo spet prišel nekdo drugi. Ja. In v Sloveniji se mi pa zdi to prav, ja, da so fantje naši, ker kdo pa je rekel, da so naši fantje kaj slabši od tujcev. Ne na zadnje se je Celje dokazalo letos, da so Vitorijo premagali, ki ima verjetno kar dosti večji proračun od Celja, ne, in kvaliteta pa, evo, Celje je zmagalo na koncu. Omenil si, da slovenski nogometaši niso nič slabši od tujih. Kako si se sam najdel v teh dveh sredinah, oziroma treh recimo novih sredinah tujini? Se ti je zdelo, da si, ne bom rekel težko lovil nivo, ampak kako si gledal na kvaliteto v teh ekipah v Nemčiji, v Izraelu in na Cipru? Ja, jaz če povem po resnici za sebe, sem eno takih igralcev, da rabim pol leta vsaj za neko klimatizacijo, da se prijem notri med vse to in ja, tujini ti pa ne daje toliko časa, ne, prideš tam, pripeljali so te, plačali so za tebe, zdaj pa pokaži, kaj znaš, ti pa si bil vajen popolnoma nečesa drugega in težko je potem preklopiti, tako da predvsem Nemčijo, ko se spominjam za nazaj, ja, kakšen tempo je to bil na treningih in kako se je to šlo, je popolnoma drugačna mentaliteta Nemcev kot pa naprimer v Sloveniji, ker
Nemci so že sami po sebi, se mi zdi, delaven. Delaven narod, delalo se non-stop in na treningih. Tu pri nas pa je vseeno bilo malo zabušavanja in pa na koncu tudi lahko, realno si se lahko prevoščil, zdaj verjetno to ni najbolj pametno, da si malo hvato krivine, če lahko povem po domače, v tujini tega ni in moraš biti res 100% celi čas in ni druge, moraš delati. Se ti zdi to dojemanje nogometaša kot, bom rekel, produkt oziroma kot stvar tudi zmotna v očeh javnosti v smislu, zato za njega so toliko plačali, toliko ima plače, to moramo mi od njega pričakovati. Ja, saj, težko je zdaj to, težko je zdaj to povedati. Zdaj, če nekdo plača za tebe toliko pa toliko denarja, pričakuje od tebe, da boš ti takoj, ne vem, dal... Da boš takoj splav, ne glede na to, da si prišel lahko, iz drugega okolja, veliki primeri. Veliko stvari se moraš novati. Vse prvi mesec, ko ti prijaš novi klub, če nimaš nekaterih stvari urejeno, ti gre, ne vem, en mesec ti gre za papirje, ti gre za stanovanje, ti gre, da družino spraviš k sebi in ti je glava na milijon drugih stvareh, ne pa na igrišču. Ne. In klub pa pričakuje takoj gol asistenc. Klub pa tako, ja, plačali smo te toliko, zdaj boš pa ti to... Malo igralce, pa ne samo, zdaj govorimo mogoče v naših slovenskih, tudi v tujini imajo mogoče dosti bolj znani igralci take probleme, ne vem, vidimo, da gre, ne vem, Barcelono, pa mu ne gre stvar, potem pa se premakne v neki drugi klub, pa je spet najboljši, tako da mora se poklopiti več dejavnikov, da lahko tudi ti si 100% v nogometu in da spet daš to, kaj znaš. Kaj pa to, recimo omenil si Barcelono, ne vem, Manchester United, kogarkoli že od teh velikih klubov, da ljudje, ko vidijo, ta nogometaš ima toliko plače, kaj se ima on za pritoževati in da se na nogometaša ne gleda kot konec koncu kot tudi osebo. Sam nisi, vsaj kolikor se spomnim, nikoli na veliki zvon obešil svoje poškodbe. Se ti zdi, da ljudje še vedno premalo dojemajo, da nogometaši, ne glede na to, da kot se mnogo kateri trener izrazi, da imate najboljšo službo na svetu, da se na nogometaše še vedno preveč gleda samo skozi prizmo njihove v veliki večini primerov nadpoprečne plače za tisto državo. Ja, res je, na koncu te klub plača, ne, ti moraš vseeno nekaj pokazati, ampak vsak si zasluži svoj del, konec koncu ti imaš kariero 15 let, 10, 15, če ima kdo srečo, potegne 20 let in v tem času, kaj zaslužiš, si naredil, ne? Vse ostalo je potem še dodatek zraven, tak da... Ampak ta osebna nota, res, se ti zdi, da manjka razumevanje za nogometaša? Za moje pojme so malo previsoke cifre, to, kaj se dogaja po svetu, koliko gre denarja za nogometaše, ker včasih 20 let nazaj, 25 let nazaj, ni bilo takih plač, niti tega in se mi zdi, da malo izgublja razum vse to skupaj. In ne vem, mogoče bi bilo pametno, da se nekatere stvari tudi umejijo, tako kot je NBA, kaj takega, da se naredi, ne vem. Ampak, tako kot sem rekel, mogoče je fuzbol postal preveč biznis in ni samo do igralce, ampak je vse ostalo. Ta želja poveč zaslužka. Predvsem arabski denar, kaj to dela se trenutno in za moje pojme je malo preveč... Ušlo izpod denarja, nadzora. Vse to mi je šlo, ja, izpod nadzora, ker potem tudi igralci, samo denar, samo prestop, gremo tja in... Ta požrešnost. Požrešnost je preč in potem, tako se zgodi, potem pa veliko jih bankrotira in problemi, ne vem, grožnje, vse pride zadaj za tem. Tudi napačni ljudje, ki jih imajo okoli, govorim se, da v agentih. Se ponavadi, ko pride denarja, se velika večina ljudi skrega, tak da. Potem so še tu menedžeri zadaj in vse to, tak da. Si imel kakšno slabo izkušnjo v svoji kateri? Pride tudi to. Ne bi kaj dosti tem govoril. Prije tudi marsikaj se zgodi glede menedžerov. Oni želijo eno, ti želiš drugo. Potem, vse pravim, ko prije do denarja, potem pridejo tudi težave. Ko zdaj gledaš nazaj, kateri so tvoji, bom rekel, trenutki, na katere si najbolj ponosen? Glede fuzbola definitivno prvaki s celjem. To je... moja številka ena in tega nikoli ne bom pozabil, predvsem zaradi tega, ker sem imel možnost, da kot prvi v celju dvignem pokal in to mi je ostalo v spominu in tega res ne bom nikoli pozabil. Druga stvar pa, če še moram izpostaviti, je pa res tista zmaga na Tottenhamom in ne samo zaradi tega, ker smo igrali v Muri, ampak nasplošno zaradi slovenskega nogometa, ker se mi zdi, da se je takrat
pisalo tudi v Angliji, v Muri, v Sloveniji, in neki plus za klub, za Muro in tudi za Slovenijo. Sem mislil, da boš omenil reprezentanco. Vsake sanje vsakega nogometaša je reprezentanca, saj to ni nobena skrivnost, ampak pravim osebno, če gledam, je bilo to res na visokem nivoju, ker ne vem sploh opisati tega občutka reprezentance, pa potem samo plod vsega tega dela in odrekanja, kaj si ti delal, ker na koncu v reprezentanco priješ, če si zaslužiš, ne priješ zaradi tega, ker To je res bi nagrada delo, ne za. vem, iskal neke krivine ali pa da bi nekoga poznal, tega ni več toliko, ker če ne drugo bi te javnost pojedla. Ja. Jaz tudi verjetno ne bi bil v reprezentanci, če ne bi imeli Sezon. take Vse iz sezone. tiste generacije oziroma tiste ekipe z Celja je potem kar nekaj nogometašev dobilo priložnost v reprezentanci. Ti, Zale, Rozi, Randič je bil tako. v Moldavski, se mi zdi, tako da. Ja, se grejo, fantje tudi po svoje, ne, potem tudi iz tiste ekipe, ko smo bili prvaki, je veliko igralcev šlo po tujinah in še zdaj dobro igrajo v tujini, tako da pravim, smo imeli neko mirno okolje, kjer smo se lahko v miru trenirali, v miru delali, mladi fantje in zdaj velika večina njih tudi v tujini uspešno nastopa za svoje klube. Si Prekmurec, ki se je nato ustalil v Mariboru. Si eden izmed tistih, ki je igral tako za Muro kot za Celje. Čeprav je ta stvar se zdaj nekako umirila, se je ta plamen, bom rekel, neko rivalstvo sicer še vedno je, ampak ni tako intenzivno, kot je bilo na začetku leta, takrat, ko si tudi ti oznanil konec svoje kariere. Kako si ti kot nogometaš, ki je igral za en in za drugi klub, konec koncev tudi kot sem omenil, kot Prekmurec, ki je sicer vedno rekel, da se v Celju odlično počuti, kako si spremljal to, bom rekel, dogajanje glede na prehajanje nogometašev iz enega v drugi klub? Ja, zanimivo, predvsem se dostikrat nasmehnem vsem tem. Sam se tudi spomnim, ko sem s Celjem, mislim, da prva tekma po 10 letih, ko sem se vrnil nazaj v Muro, še vedno kot član Celja, sem izvajal korner, pa so mi metali dol pivo, pa ne vem kaj vse, tako da vem, kako je bilo približno Nino, pa Bobiju, pa Matkotu, Žakiju, vem, ampak na koncu je, Se vrnem spet k tistemu, ki ja, se je že govorilo. nogomet je na koncu, ne. Igraš nogomet, zdaj verjamem, da je tudi velika večina teh navijačev, kateri so, če bi dobili možnost, da grejo kam drugam, prejela to vlogo. In isto je tudi v nogometu, saj sem rekel, v nogometu 10-15 let, kaj si zaslužiš, pač je to, nimaš za nedoločen čas, potem se pa moraš znajti v neki drugi smeri nazaj. In po moje ljudje preveč, verjamem, da so vročekrvni, da navijajo za svoj klub, ampak včasih mogoče te stvari grejo izpod nadzora in zato nimam rad, če pride do kakih, ne vem, groženj ali pa kakih grdih besed, ker na koncu niti en od teh fantov ni želel slabo, niti Muri, niti Celju, niti kateremukoli navijaču, ampak je pač želel samo dobro. Ne, na koncu so tudi dobili plačano za te igralce, tako da se nima noben nič pritoževati. Obstaja kakšna, bom rekel, neizpolnjena želja oziroma kakšna stvar, ki si jo očitaš o karieri, da bi si želel, da bi jo naredil drugače? Ne, da bi si, ne bi nič spremenil, ker pač preteklosti ne moremo spreminjati. Edina stvar, kaj sem si vedno želel, je bila želja, da bi odigral kakšno tekmo za Bežigradom, ker se mi zdi, da je, ko gledam za nazaj te posnetke, se mi zdi, da je to bila res neka, Kot član slovenske reprezentance bilo ali kaj kot klub, Olimpije. bilo kaj, samo da bi odigral na tistem igrišču, ker se mi je zdelo neka trdnjava, nekaj takega, kaj dvomim, da bo še kdaj, ker se tudi reprezentanca takrat, ko je osvojila vse to, se je pač o tem non-stop govorilo. In ja, to je mogoče ena želja, ki se ni izpolnila, in pa mogoče, ko sem bil v Nemčiji, ker sem glih bil v času korone, da ni bilo navijača na stadionu, ker vemo, kako Koliko so gledalcev vročekrvni. spremlja oziroma sprejme stadion? V Nemčiji? Tako. Pa čisto odvisno, imaš to stadione, ki so bili prvoligaški klubi, ne vem, 10 njih je igralo prvo ligo že tako, da so stadioni po 40, 50, 60 tisoč in to so stadioni, ki so Polni tako. polni non-stop in to ne samo druga liga, tudi tretja liga je non-stop po 20 tisoč, kateri stadion ima seveda to možnost, ampak vedno vsi stadioni nabiti do konca in to je ena stvar, katere na žalost nisem okusil,
Čeprav pogledam vsaki vikend, kako tekmo iz druge nemške lige in vidim, kako gorijo stadioni, je to. Mi je malo žal tega, ker vem, kako so nemški navijači, imajo priljubljeno, oziroma so priljubljeni. No. Takrat, ko si ti kot najboljši nogometaš slovenske lige prestopil v drugo nemško ligo, je marsikdo zavil z očmi, enako kot takrat, ko je Nino prestopil v drugo turško ligo. Zakaj se ti zdi, da so ljudje niso razumeli? Druga nemška liga je konec koncu zelo kakostna. Druga turška liga je ravno kar kupila najbolj perspektivnega igralca iz slovenske lige za 2,5 milijona. Dotaknila sva se že tega razumevanja, kaj je Vitoria, kaj je Maccabi Tel Aviv, ampak spet, takoj ko ima spredi liga druga, ljudje se zdi, da ljudje enostavno ne razumejo, da je to vseeno ne razred, ampak dva nad slovensko ligo. Ja še zdaj pravim, da kdo se spozna v nogomet, kaj takega niti ne bo nikoli rekel to. In sam sem to tudi vkusil, pravim, ne vem kak je v turški ligi, vem pač, kak je igralce v to vozi, ne vem pač nivo lige, ker nisem nikoli toliko se poglavljal, ampak vem pa za drugo nemško ligo, da je pač, jaz mislim, da je med top 10 vsemi ligami na svetu in to je kar visoko, predvsem tuji, kakaj je medijska prepoznavnost tam navijači, kaj vse to se dela in tako sem prej rekel, kdo se spoznal na nogomet, kaj takega nikoli ne bo rekel, niti tretja nemška liga, ko so tekme po televiziji, se vidi, da je to res na visokem nivoju in če samo tako gledam, ne, v tretji nemški ligi mogoče prije na kako tekmo 30 tisoč ljudi, torej že to pove vse svoje in pa tudi kaki klubi so v tretji nemški ligi, tako da kar neki padli velikano je zdaj že v tretji ligi. Ja, za mene ni nobeno presenečen tudi, če bi kak igral iz naše prve lige šel v nemško tretje ligo, ker ne bi rekel, da je to korak nazaj za njega. Mogoče korak nazaj bo nekdo rekel, ja šel iz prve tretje liga, ampak tretja liga je toliko močna, da je tudi tam, če ne drugo, te bo videl kaki klub iz druge lige in hitro lahko greš naprej, koliko zgodb je bilo tam, da so igralci iz četrte lige, potem. Saj imamo Blaž Kramer, evo, en taki primer, ko je igral, mislim, da četrta, peta nemška liga, pa evo, zdaj v prvi poljski ligi igra. Se tudi Ožbolt je bil tu je v drugi ekipi Borussia, igral v kaj tretji, četrti. Ja, Jon Gorenc, tam, evo, vse so pa take. Pa je potem prišel iz te lige. In potem ljudje rečejo, ja, šo je v Nemčijo v četrto ligo. Visok nivo. Ja, verjetno zaradi tega, ker ima še vedno to povezuje s to avstrijsko četrto, peto ligo. Ne moreš primerjati, sam sem bil pravim v tretji ligi, pa daleč od tega, da je liga slaba, ker tu je Avstrijci se delave narod, če ne drugo svoje tehnično znanje nadoknadijo z borbo pa z željo in se je tudi težko tam vklopiti, ampak Nemci pa zraven tega, da so to, znajo še tudi dosti nogometa in pa predvsem tudi v drugo nemško ligo se pa prije veliko tujce, tretja liga, tudi tujci, ki so igrali kakšno prvo ligo in to so te razlike. Če se dotakneva še reprezentance kot neko nagrado oziroma res tisto priznanje po izjemno dobri sezoni, kako si takrat, ko je prišel klic, se spomniš, kje si bil? Ne spomnim se, po resnici ne vem, kje sem bil, ampak spomnim se, nekako sem pričakoval, ker vem, da je bil predtem Rudi, tudi ko je bil igralec sezone, so ga potem klicali in pač vedel sem res, da sem tudi v dobri formi bil, da sem pač vsako tekmo bil pleten pri nekem golu in pa tudi dobro smo igrali, tako da mogoče bi bil celo malo razočaran, če takrat ne bi bil poklican, ker je res bila top sezona, ampak kot vemo, sem prišel iz Celja tja, tam pa nogometaši, ki so po tujini, je tuji neki dokaz, če lahko temu reči, da se tuji iz naše lige, da marsikaj narediti, priti v reprezentanco, vzajmamo tuji primer, ko so v reprezentanci Karnični, Kelšnik, Vidovšek je branil tekmo iz naše lige, tako da, kot sem rekel, slovenska liga oziroma slovenski nogometaši so na visokem nivoju, ampak potrebno je vztrajati in pa biti pač pameten pri določenih odločitvah. Kako zgleda tisti prvi kamp oziroma prvo to nekaj tudi krst v reprezentanci za nogometaša? Ja, v prvi vrsti, ne vem, vsak si misli, zdaj priješ tja med, ne vem, med Oblaka, med Kurtiča, med vse te fante, ki jih pač do zdaj si gleda samo po. Si bolj tih, skrča. Seveda, si bolj tiho, ja. Ja sem jaz srečil, da sem bil s tremi prekmurci, pa smo pač bili non-stop skupaj in mi prekmurci smo pač
radi potem malo bolj smo bili za sebe, ampak ko smo šli na kako večerjo, pa je hitro to, smo postali z vsemi družbami, ampak tako kot sem rekel, priješ tja, pa misliš, zdaj boš za oblakom z vsemi temi fanti, oni so zdaj ne vem kaj, na koncu pa vidiš, da so skromni fanti oziroma popolnoma normalni kot vsi mi. Ko si spremljal dogajanje v reprezentanci, konec koncev ta uspeh, sam imaš zdaj 29 let, če bi se stvari, če malo hipotetično postajajo odvijale tako, kot bi se mogle, bi bil Mitja Lotrič verjetno vsaj na širšem seznamu, če ne verjetno zraven. Je bilo kaj grenkega priokusa zaradi vsega skupaj ali je že vse skupaj pomirjeno v tvoji glavi? Ne, pomirjeno, mislim, pravim, za kaj nazaj ne moreš nič kaj dosti spreminjati. Jaz sem vesel, da mi je uspelo priti do reprezentance, mogoče bi bilo super, če bi se še kakšna tekma odigrala, ampak sem okusil to slast, da si tam skupaj z temi fanti, zdaj pa, ko tu jih vidimo, tako če lahko primerja nekak zgodbo iz Celja, takrat, ko smo bili mi prvaki, je tudi zgodba trajala 3 leta, da smo potem naredili, ne vem, da smo usvojili naslov državnega prvaka, tako je tudi zdaj trajalo par let, da je ostal isti selektor, fantje, da so se našli skupaj in zato je pomembno neko dolgoročno delo, da ti potem prinese rezultate. Ja, samo tega je mislim, verjetno si menil, da nažalost, tega premalo. Ja, nažalost, na splošno v slovenski ligi, pa dobro, tudi razumljivo po eni strani, ampak ko vidijo, da ne vem, po 7-8 tekmah ni rezultate, tako je menjava. Zdaj, v kakem klubu to prinese, ok, šok terapijo, pa začnejo boljši. Pač pri nas pa se je vstravilo takrat, ko je bil trener Dušan Kosič. Pač mi tudi nismo imeli prve 2 leti, ne vem, kakve rezultate, pa smo zgubljali, pa ampak se je nekako vztrajalo in ne, na koncu je bil ves trud pač poplačan. Je pa res, da nismo imeli veliko konfliktov, tudi igralci, katere je on zbiral, smo imeli oziroma je pač bil na prve mesto predvsem karakter igralce in ni bilo problematičnih igralcev, to je za moje pojme v slovenski ligi tudi prednost, če lahko delaš v nekem mirnem okolju, kjer ni težav, da bi kakšni igralci, ne vem, delali težave ali kakorkoli želeli izstopati in mi takrat tega nismo imeli in zaradi tega jaz tudi verjamem, da nam je veliko stvari uspelo, ker smo pač bili skromni fantje vsi skupaj, večina nas mladih, želeli smo delati in to je potem prineslo rezultat. Koliko časa nameniš spremljanju nogometa sedaj, ko imaš več časa za to, katero ligo poleg slovenske, ki si omenil, da jo spremljaš, ti še najbolj pade? Ja, če povem po resnici, že ko sem igral fuzbol, nisem kaj dosti. Zdaj, če je bila, ne vem, na televiziji košarka, ne vem, kakva slovenska reprezentanca, ali karkoli. Je lažje preklopiti, če si skozi v nogometu, da potem gledaš nekaj drugega. Ali... Ja, sem vedno. Mene nogomet ni zanimal kot potem ven. Zelo nerad sem se pogovarjal o nogometu, ker, ne vem, bil sem na treningu, nogomet, potem pa prijem ven, pa prijatelji, pa spet nogomet. Ne, ko sem šel s prijatelji, sem se želel pogovarjati popolnoma o neki drugi stvari. Še vedno je zdaj tak. Vsaj včasih se s kom pogovarjam, ampak preko glave mi že pride, mogoče to tudi, ker si non-stop v tem notri celi čas in verjamem, da veliko fantov ima podobno stvar, pa ne zaradi tega, da bi komu, da se ti ne da odgovarjati, ampak pač res ti prije že preko glave non-stop, ker govoriš z enim, to pa prije drugi, pa te isto stvar praža in potem si kot kaseta, samo ponavljaš non-stop. In ja, pravim, spremljam mogoče angleško ligo, če pogledam kakvi večer, ampak pravim, zdaj imam 2 mali punčki doma in to je haos non-stop, tako da imam trening zvečer, če se kaj vlečem, pogledam kako tekom in pa pač slovensko ligo, pa spremljam predvsem zaradi vseh svojih prijateljev, ker Slovenija je pa spet toliko mala, da v vsakem klubu imam nekega svojega prijatelja in slovensko ligo pa spremljam še vedno. Treneri veliko krat ne radi govorijo o posameznikih, ampak sedaj tebe lahko vprašam, ker si bil v vlogi nogometaša. Če bi mogel našteti 3 igralce, ki so te v slovenski ligi v tem jesenskem delu najbolj navdušili, oziroma katere 3 bi izbral? Jo, definitivno mi je Rozi spet pokazal, ne vem, njega imam nekak, da lahko brani še 10 let, tega imam, tako da. Recem Rozija pa tudi Žakija, kot gledamo zelo dobro igra, oziroma tako kot sem tudi sam z njim igral, vem, če je sposoben, da je super fan, da je skromen fant in da so pred njim še velike stvari, čeprav ima že tudi 29 let. Pa tudi Aljoša mi je bil dober, oziroma je dober, nažalost se je poškodoval, zato želim, da se čim prej vrne. Pozitivno je pa presenetil še
Kovčič iz Brava. Roz je eden izmed dveh, ki je še takrat ostal iz tiste šampionske ekipe, poleg Jurharja. Dva golmana. Tako, dva golmana, to je to. Ampak Roz ima res isto zanimivo zgodbo. Že v času, odkar sem sam v klubu, pa tudi prej, skozi to jojo nihanje, prvi golman, drugi, tretji golman, prvi golman, ampak ta pozitivnost, ki jo ohranja, je res navdušujoča. Pozitivnost in skromnost njegova, to je njegova prednost, on se nikoli ne bo pritoževal, jaz ga nikoli nisem videl še jeznega, oziroma enkrat sem ga videl jeznega, mislim, da ko smo Triglavo igrali, pa vodimo 6-0, pa sem rekel, daj žogo naprej, da damo še sedmi gol, pa se mi dere tam, kaki sedmi gol, samo da ne primimo kao enega. Ne? No, vse to se hodno reči, da zdaj zadnje, ko sem ga videl jeznega, je bilo zdaj v Kidričevem, ko se je vodilo 3-0 proti Aluminiju, pa se je potem v 91. minuti, ko se je nekaj v obrambi zakvačkalo, se je dobilo gol, pa je res pač njegov. Ja, tak je, tak da. Ja, Roz je kot vino še enkrat. Bi lahko bil, po tvojem mnenju, tisti tretji golman za Evropsko? Ja, Slovenija ima zelo dobre golmane. Točno to. Tako da tu bi lahko naredili eno enajsterico golmanov. Tako da tu imamo veliko prednost, pa velika konkurenca, ampak ja, Rozi kot je skromen tuj, ko je bil vedno na vsakem treningu, je 100%, koliko se ga jaz poznam, pa koliko še zdaj se kaj s fanti zabavamo Rozijo. Ih večino pravi, da je res prevrsti super dečko, pa to je super golman, tak da. Jaz ga vseeno vidim kot nekega kandidata tam v reprezentanci. Kot prekmurec, zagotovo tudi vsaj bežno spremljaš razvoj ženskega nogometnega kluba, ki res žanje uspehe v slovenski ligi. Kako si ti kot nogometaš gledal na razvoj recimo žensk v tem športu, predvsem v zadnjem obdobju, ko je to res meteorski vzpon. Ja, tako ste rekli, se mi zdi, da se ful hitro dviguje ta nogomet in zato se jaz tudi strinjam, da mora biti neka enakopravnost, predvsem ženski, moški, da se pač neke stvari pridejo na isto valovno in da niso za neke prevelike razlike. In mislim, da tudi slovenski nogomet se je dvignil dokaj visoko, tudi punce, kot poznam. Igra v Nemčiji. Igrajo v Nemčiji, igrajo v Grčiji, igrajo po tujini, torej neka stvar se dela vreda, ampak še vseeno, jaz mislim, da je tu veliko rezerv, katere se lahko pokoristi oziroma se lahko naredi, da bojo tudi punce na dosti višjem nivoju, na koncu je žalost spet vse prije do financ na koncu in tako da ja, mislim, da ko bojo finance oziroma ko se bo te stvari porihtalo, bo tudi ženski nogomet, seveda pa želim tudi puncam, da bo to tako, kot mora biti. Sam ne spremljam, da bi bil ful podrobno, ampak pač vem za moje prekmurke, da so dobre, no, in želim jim, da še naprej žanjejo take uspehe in da bo tudi v Evropi, upam, da uspešne. Omenil si, da sedaj tudi zaradi mladih hčerk nimaš toliko časa za, bom rekel, spremljanje nogometa, ampak vseeno na teh družinskih piknikih, kad pride, je vseeno, da pride stric Mitja, da bi pa še vedno pokazal, da zmore udariti žogo. Ja, seveda se kaj zabavamo, ali pa tudi tam službimo, kaki termin pa se to zabavamo, kaj na taki način, ampak to je popolnoma drugačno, ko si enkrat s prijatelji na taki način, ali pa na igrišču, tega ne moreš primerjati, ker kot je to bila služba, si mogel res biti 100% in tam pa je še vseeno malo zajbancija, pa se malo kaj hecaš, ampak vseeno moraš paziti, ker se hitro kaj zgodi. Imaš še vedno težave s kolenom? Ja, po resnici so težave še ostale, oziroma pač me spremljajo vsaki dan, jaz sem se nekako na to navadil, tako da ja, neka realnost, prijazno sem se s tem, zato pa tudi pravim, da nisem želel nekaj preveč iti v neke klube oziroma se pogovarjati z nekom pa obljubljati nekomu, da bom na 100%, če sam pri sebi vem, da nisem za to rajen, vem, mogoče dobi priložnost nekdo drugi, pa bo to izkoristil in je to. Omenil si državni naslov s Celjem, ti se tekma nad Tottenhamom, zmaga nad Tottenhamom kot vrhunci kariere, kdo pa so bile tebi recimo najpomembnejše osebe skozi kariero, bodi si v smislu soigralcev, ki so ti pomagali, v smislu mentorjev, v smislu trenerjev, koga bi, če bi imal zdaj priložnost izpostaviti? Te pravim, nogomet je toliko ljudi okrog tebe, da je
težko nekoga zdaj izpostaviti, ker je lahko, ne vem, ampak definitivno zdaj, če gledam, je družina na prvem mestu, ker so pač vedno bili ob meni. Po drugi strani pa tudi, ko sem delal z trenerjem Kosičem, pač da smo imela na začetku burno, na začetku ni bilo vse lepo. Gli zaradi tega, ker sam pri sebi, jaz radim 6 mesecev, da se nekako prijem notri, pač nažalost je potem še prišla manjša poškodba, ampak vem, da je on takrat rekel, jaz te več ne rabim, lahko greš. In potem je bil Branko zadaj, Veršič, takrat športni direktor, in je rekel pač, jaz ti še dal eno priložnost, ne, in evo, tistega naprej je potem moja karijera oziroma moja krivulja v Celju šla samo gor, tako da takrat mi je no Branko oziroma Dušan sta mi tiste momentu največ pomagala, čeprav začetki niso bili glih najlepši. Rekel si, da si se najdu v tem področju financ oziroma svetovanja, kar se zavarovanja tiče, ampak vseeno te je kdaj zamikalo, da bi vse te svoje izkušnje prenašal na mlajše nogometaše v smislu trenerja ali pa v smislu svetovanja kot agent glede na celotno mrežo kontaktov? Ne, nime. Kot agenta nisem nikoli, ker nisem taki tip človeka, da bi to počel. Kot trener pa tudi se ne vidim, ker pravim, želel sem delati nekaj takega oziroma ne želim biti na igrišču več, ker če povem po resnici, mi je dovolj bilo žoge, dovolj bilo igranja, nekako se mi je vse če lahko na taki način zamerlo zaradi vseh teh poškodb in tudi, ne vem, ne vidim se v tem, rad imam otroke, rad imam vse, ampak ne vidim se v tem, da bi delal kaj dosti na igrišču. Če nekaj drugega se vidim bolj, če bi že bil nogomet, kaki team manager oziroma nekaj takega, da si športni direktor. Ja, kaj takega, tu bi se mogoče našel, ne vem, da si, ali pa team manager, tako pravi, neka ves med opravo, igralci, kaj takega, tu bi se definitivno našel, da bi pa bil na igrišču, pa me niti ne zanima po resnici. Hčerki boš opisal nogometno šolo? Ne, upam, da ne grete v fuzbol. Ne? Ne, nisem, ne. Tudi sam sem želim imeti dve punčki, oziroma rekel sem 3 punčke, ampak mislim, da bo ostalo pri dveh. Pri dveh bo dovolj. Ne, one bote videli, kaj jo veseli. Jaz nisem bil nikoli taki, da bi nekoga silo, oziroma da bi svoje otroke silo v nekaj. Probal jih bomo smerjati, potem pa je na njih, kaj jo bo veselilo. Ko boste dovolj stari, oziroma verjetno vseeno vprašanje že postavljata, ko boš govoril oziroma povedal svojo zgodbo, oziroma v svoji nogometni karieri, kaj boš recimo najbolj izpostavil? To ustrajanje, ne glede na to, da so te hitro pri 13-14 letih soočili z realnostjo, je ta nepopustljivost ali bo tudi prisotno skrb zase v smislu, da je treba vedeti, da čez svoje telo pa vseeno ne smeš iti? Ja, še zdaj mislim, da me mala včasih praša, kolena te boli, tako mala tako, 4 leta stara, že zdaj ve, ne? Me pa tudi dosti krat praša, kdaj boš spet po televiziji, ne? V zadnje čase je kar pogosto to vprašanje, ker gledam pač, ko gledam Slovensko ligo, pa poznate moje prijatelje, ne, ker so dosti pri meni in a ti kdaj boš pa spet ti po televiziji in te ja probam razložiti. Te je kdaj vmes tako malo ne, nisem, da bi smok v grlu? Ne, nime, po resnici nisem imel tistega, da bi mi bilo ful težko, ker sem končal oziroma pravim, ko sem se odločil, je pač to bilo zavestno in nime več tisto, da bi šel nazaj. Pač, mogoče pogrešam po zmagi, ko smo se poveselili skupaj, to druženje, ekipa, to mi je bilo. To je bil neki plus, da bi pa zdaj imel kako slabo vest ali pa kaj takega, da bi mi bilo težko, pa po resnici ne, pa veliko ljudi mi to ne verjame, ampak je res resnica. No, vse to je verjetno potem tisto najbolj pomembno, da sam pri sebi vem, da veš, pač, da veš, da si res razčistil, ja. da te ne boli, ko pogledaš nogometno žogo ali pa... Ja, pa da si nič ne učitam, da pač vsaka odločitev pač, da je bila neka zrela pa da si potegnil iz tistih kart, ki so ti bile sortirane, da si... Potegnil največ. Pravim. Vsaki igralec pove pri sebi. Igralci so si različni kot karakteri, kot osebe. Vsak pri sebi pa ve, ne moreš ti nekoga spreminjati, če on tako oziroma. Težko ga boš spremenil. No. Omenil si, da ne spremljaš več nasploh toliko nogometa, ampak da Slovensko ligo vseeno pogledaš na koncu sezone, ko se bo upam, da ne bom s tem, če je kaj preklev, še v drugič dvigalno kanto za naslov državnega prvaka, boš na stadionu z Dežele. Ja, seveda bom prišel pogledati tekmo.
verjamem, oziroma želim si, da bo Celju to tudi uspelo. Na koncu, tako kot sem prejšnji intervju rekel, bi tudi zaradi gospoda Miloša Ravšnika bi bilo lepo, da tudi se njemu posveti oziroma za njega osvoji prvenstvo, in pa predvsem, ker je Celje na dobri poti in ker v zadnjem času delajo res dobro, in jaz 100% verjamem, da jim bo uspelo. Nič, Mitja, hvala, ker si vzel čas, in upam, da se res sredini konec oziroma tretji vikend v maju znova vidimo na stadionu Dežele. Vsekakor si pa dobrodošel na kateri izmed tekem še prej. Hvala za vabilo.